Ich bin der Schubaner, der Ritz.
Spoštovani gostje, darovali ste svoj čas in prišli na današnje srečanje. Prav lep pozdrav. Ob vstopu v dvorano vam je dobrodošlico zapela in zaželela vokalna skupina Meco, ki jo vodi profesorica Barbara Lotrič. Zapele so nekaj slovenskih pesmi. Frana Garbiča Gondolir, Adamičevo Kazen in Šopek ljudskih, Sem se tičice lepo pojo, oj javore, san se šeto in jaz bi rad cigajner bil. Počaščeni smo in veselimo se tudi uglednih gostov med nami. Lepo zdrav vsem današnjim govornikom. Žal moramo upravičiti gospoda doktorja Klemena Jakliča, ki so ga poklicne obveznosti zadnji hip zadržale v Harvardu.
Zaradi bolezni svojega poklicnega kolega je moral prevzeti del njegovih predavanj na univerzi, nam pa je izrazil iskreno obžalovanje, da današnjega dne ne more deliti z nami. O isti temi bo spregovoril gospod profesor Justin Stanovnik. V nadaljevanju bomo prisluhnili še gospodu Dragu Štuki, doktorju Janezu Crkovniku in v drugem delu patru Marku Rupniku. Gibanje Prebudimo Slovenijo želi s tradicionalnim srečanjem kristjanov in ljudi dobre volje opravljati pomembno družbeno poslanstvo. In zakaj vabimo ravno in predvsem kristjane? Ker smo že od vsega začetka pozvani, da smo sol zemlje in luč na vidnem mestu. Da moramo biti vidni in slišani v naši domovini, kjer ni vse tako, kot bi moralo biti. Naziv našega gibanja v tem trenutku ne bi mogel biti bolj posrečen. Prebudimo Slovenijo, Slovenci, pridimo k sebi. Razmere v Sloveniji se slabšajo, ljudje smo, kot bi bili uspavani ali utrpli. Slovenija je sredi malodušja in mrtvila, kakršnega ne pomnimo že več 10 let. Mi, ki smo se tu zbrali, nismo ne malodušni, ne umrtveli. Želimo se pogovoriti, kako naprej, kako se vključiti v družbena gibanja in v politiko, da se razmere izboljšajo. Prisluhnimo torej našim današnjim uglednim govornikom, med odmorom in na poti domov pa se pogovorimo o spodbudah, ki nam jih bodo posredovali. Vsem želim lep dan in prijetno druženje. Spoštovani, predstavljam vam hči Bernardo, ki bo namesto mene prebrala moj uvodni pozdrav. Hvala. Spoštovani četrti zbor kristjanov in ljudi dobre volje. Vsem lep pozdrav. Posebej pozdravljam predavatelje in vse, ki ste svojimi predavanji že v prejšnjih letih obogatili otoška srečanja in ste danes navzoči. Pozdravljam častne goste in vse, ki nas boste slišali preko medijev. To leto je bilo dolgo in zahtevno. Vsebino za otoček 4 z ostrim naslovom Slovenci pridimo k sebi smo postavili že zgodaj spomladi, kakor da bi slutili, kaj nas čaka. Gre za državo, za nas državljane in za našo krščansko zavest. Ko so prišle poletne državno-zborske volitve, smo v vseh 3 točkah odpovedali. Nismo se izkazali kakor zavestni državljani in tudi ne kakor avtentični kristjani in smo ostali doma ali pa volili nekako karkoli. Današnje ugledne predavatelje ponovno vabim, da nam in širši slovenski javnosti nalijete čistega vina in z odkrito besedo poveste, kar je treba, da si volivci dobro zapomnimo. Za državo smo odgovorni vsi. To bomo upoštevali naslednjič, ko se bomo volitev udeležili, glasovali in zmagali. Na volitvah je treba zmagati in potem v državnem zboru odločati. Tam je ključ za napredek. In današnji zbor je ponovna priložnost, da si utrdimo svojo državljansko, slovensko in krščansko zavest. Sam žal ne bom prisostvoval celotnemu programu, vendar bo pod vodstvom profesorice Vlaste Rus vse gladko potekalo. Ob tem si želim tudi zahvaliti vsem sodelavcem, ki so zadnji mesec, ko sem bil v bolnici, vse postorili, kar bi bilo potrebno, in nas pripeljali sem na otoček 4. Še enkrat lep pozdrav in dobrodošlica. Igraj kolo, ne pozna.
Šaltinas tai yra